Danes sem dobil 5-kilogramski boks arktične zlatovščice. Poglejmo, kaj je notri. Lepo. Sveži fileji arktične zlatovščice. Najprej ribe stresem v jak. Potem fileje sperem pod hladno vodo. Zdaj si ribo pogledamo malo od bližje. Arktična zlatovščica je hladnovodna riba, nekje med lososom in postrvjo. Tukaj lahko vidimo en lep file, res lep kos rdeče ribe. Zdaj fileje narežem na manjše porcije. Preprosti kos. Ravno prav za en obrok. Potem porcije dam v vrečke za zmrzovanje. Vrečke dobro zaprem. In to je to. Vse pripravljeno za skrinjo.